Pozdravljeni, spoštovani gledalke in gledalci. Danes je svetovni dan knjige. V Mariboru pa se iztekajo letošnji slovenski dnevi knjige, ki so kot osrednjo temo pogovorov izpostavili tabuje v sodobni slovenski literaturi. Morda se komu zdi, da je v postmoderni dobi ob izstopajoči vlogi informacijskih tehnologij in svetovnega spleta govoriti o tabujih anahronizem. Toda po drugi strani nas aktualizacija posameznih tem iz polpretekle zgodovine vedno znova opomni, da je anahronizem razumevanja tabujev še kako živ in da je o tem vredno kritično spregovoriti. Naši nocojšnji gosti so Gaja Kos, komparativistka, članica uredništva odbora revije Literatura, avtorica literarnih kritik, ki jih redno objavljajo v revijah Literatura in dialogi ter v književnih listih Dela. Dobro večer, pozdravljeni. Dr. Miran Štuhec, redni profesor za slovensko književnost na Filozofski fakulteti Univerze v Mariboru. Pozdravljeni. In Borut Gombač, pesnik, pisatelj in dramatik, po izobrazbi knjižničar, zaposlen v Univerzitetni knjižnici Maribor. Skratka, pozdravljeni vsi skupaj, dobrodošli in lep pozdrav v naši oddaji in v tokratnem pogovoru. Eno uvodno vprašanje in skupno vsem trem. Uvodno razmišljanje v letošnji Mariborski festival navaja podatek, da je v zadnjih letih v Sloveniji izšlo kar nekaj knjig z moralno občutljivimi temami. Prav to je definicija, moralno občutljivimi temami. Ali so moralno občutljive teme tabuji in katera dela ste recimo vi, morda vsakdo med vami, prepoznali kot recimo jim zaenkrat tako izzivalno? Začnimo z vami. Jaz mislim, da je pač treba razlikovati med moralno občutljivo temo in tabujem. Pač pravzaprav od vsakega posameznika zavisi, kaj je moralno občutljivo. Pač nekatere zmoti kakšna stvar prej kot koga drugega. Ampak jaz mislim, da če govorimo o tabujih, govorimo pač o stvareh, ki pravzaprav oziroma hočejo biti skrivane, prikrivane. Torej, če se gibam v okviru mladinske književnosti, gre pač za nekaj, kar bi si, oziroma kar so si včasih, za kar si starši in pedagogi želeli, da bi pred mladostniki ostalo skrito. Torej, nekaj, za kar je bolje, da se delamo, da ne obstaja. Ampak sreče že od 60-ih let prejšnjega stoletja avtori skrbijo za to, da se o marsikateri temi, ki je nekoč veljala za tabujsko, piše in govori. Dr. Štuhec, kakšen je vaš odnos? Ja, to se pravi, vi ste rekli v zadnjih 60-ih letih. Jaz bi seveda moral opozoriti na to, da se je pravzaprav slovenska književnost profilirala ob tabu temi. Zdaj, jaz ne bi rad preveč historiziral, ampak treba je pomisliti recimo na Prešerna in na dejstvo, da je bil Prešern ljubezenski pesnik. Seveda je res to, da je Prešern ob tej temi obravnaval tudi neke svoje čisto osebne eksistencialne dileme. Ampak dejstvo je, da je ljubezenska tema, zbira erotična tema, bila v času janzenizma, to se pravi takrat, ko je Prešern vstopal v slovenski literarni prostor, bila v bistvu prepovedana tema ali pa vsaj nezaželena tema in kot taka verjetno tabu tema. Prešern pa je ne samo zaradi tega, da bi izzival, ampak ne samo zaradi nekega civilnega poguma, pravzaprav to temo postavil pred bralca in je s tem pravzaprav pesniškega subjekta postavil zelo na novo, oziroma mu je dal, če to primerjamo recimo z razsvetljenstvom, predvsem zelo novo vsebino, kajti legaliziral je zdaj ljubezensko razmerje do ženske, postavil je tega lirskega subjekta v različne položaje, v različne lege, lahko je ljubil, lahko se je navduševal nad žensko, lahko je bil ljubosumen in tako naprej. In je ob tej temi pravzaprav, če zdaj pomislim na samo na slovensko literaturo, je Prešern ob tej temi pravzaprav ustvaril poetični jezik. Obdelo je razmeroma široko eksistencialno problematiko. Zakaj? Zaradi tega, ker je ljubezensko temo pravzaprav obravnaval tudi na ta eksistencialni način in je s tem
opravil pravzaprav pomemben premik v slovenski književnosti tistega časa in nasplošno. Zdaj, seveda, ni treba govoriti samo o Prešernu, lahko preskočimo v naš čas, tako rekoč v zadnjih 20-30 let, ali pa vi ste rekli 60 let, konec koncev, imamo potem v 80-ih letih pravzaprav več, kar nekaj opaznih romanov, pomislimo na Vitomila Zupana, pomislimo na Marjana Rožanca, pomislimo na Igorja Torkarja, recimo, skratka na romane Levitan ali na roman, na roman Noč do jutra, na roman Ljubezen, ki so, katerih avtori so pravzaprav pokazali določeno željo nastopati v javnosti, pokazali so določen civilni pogum in so razpravljali o literarizirali tiste teme, ki so takrat bile dejansko tabu teme. Dahovski procesi, recimo, ne? Ali povojni poboji, ali povojni politični pritiski. Tako da ta stvar seveda ima korenine. Pač v vsakem času so določene teme bile tabuizirane. Gospod Gombač, še vaš pogled? Jaz bi se mogoče osredotočil na, ker sem pač pripravljal ravno kar razstavo tabuji v slovenski mladinski poeziji. To se mi zdi, da je tema, ki je bila mogoče malo manj raziskana kot tabuji v poeziji za odrasle in v prozi literarni, o kateri se je pravzaprav veliko govorilo. In bi mogoče tudi povedal, kot edini praktik, torej tudi jaz pišem pesmi za otroke, jaz pravzaprav na tabuje nisem nikoli mislil. In tudi, ko berem literaturo drugih, nikoli ne mislim na tabuje. In šele zdaj, ko sem pripravljal to razstavo, sem odkril, aha, tu sem pa porušil ta tabu. Kar to pomeni? To pomeni, da v bistvu, če je literatura dovolj polnokrvna, če je dovolj na mestu, kot bi rekel, potem nehote tudi ruši tabuje. Kot zanimivost bi mogoče dodal še za začetek, da sem na koncu svoje razstave z naslovom Usta polna česna, že sam naslov je malo provokativen, dal eno navodilo, kdo bo na razstavi našel neprimerne besede ali pa neprimerne vsebine, namreč tabuji so lahko izrazni ali pa vsebinski, bo našel tabuje. Če pa jih ne bo našel, pa to pomeni, da tabuji slovenske mladinske poezije počasi izginja, tako da sem to nekako prepustil obiskovalcem oziroma kot pisec bralcem. Na tej uporabniški izkušnji se vrnemo še skozi nekatera vprašanja in dimenzije poznaje, ampak recimo, če pogledamo, vi ste, dr. Štuhec, v bistvu že načeli na nek način to temo, če pogledamo skozi ta prevladujoči javni diskurz v Sloveniji, bi pričakovali, da se med tabuje uvrščajo politične, ideološke, religiozne teme, tudi recimo vabilo k razpravam v okviru letošnjih slovenskih dnevov knjige, med tabuje uvršča tudi ksenofobijo, bolezni, samomore, spolnost, nasilje v družini, smrt, spolne zlorabe, homoseksualnost, prostitucijo. Ali imamo nek pregled, vprašanje je spet nekako vsem trem namenjeno, kolikšen delež del slovenskih sodobnih avtorjev se ukvarja s temi naštetimi temami, ki so zunaj recimo polja ideološkega ali pa političnega? Ja, seveda pregled, no, za vse človek ne more vedeti, ampak gotovo, da imamo romane. Jaz bi tu vendarle želel še eno, morda kasneje eno stvar povedati. Ja. No, imamo romane, ki obravnavajo posilstvo. Ne? Imamo romane, ki obravnavajo različne spolne identitete. Imamo romane, ki obravnavajo promiskuitetnost. Imamo romane, ki obravnavajo droge, recimo zgodovina moje heroinske odvisnosti. Imamo romane, ki obravnavajo, ki pravzaprav na en takšen dejansko literarni način opozarjajo bravce, da obstajajo, ne da obstajajo sporedni svetovi. Mislim, da to ni bistveno, ampak da je treba da je v današnjem času enostavno nujno gojiti spoštovanje do drugačnosti, do drugače mislečih, do tistih, ki na nek drugačen način živijo. Kar se pa teh
romanov tiče, je pa seveda zelo, je pa seveda odvisno od tega, v katerem okolju nastopajo. Mi poznamo seveda Angele pozabe, ki so pred kratkim išli in so bili do, in je bilo pravzaprav literariziranje tabu teme za avstrijski prostor, ne? Za nas, za naš prostor seveda ne. Kako je pa s tem v, recimo v mladinski literaturi? Ja, vse teme, ki ste jih našteli, so kar zelo prisotne v mladinski prozi, predvsem v romaneskni produkciji. Recimo, lahko bi govorili o tematskih sklopih, kot so smrt in samomor oziroma poskus samomora, bolezni, psihične motnje, fizična hendikepiranost, odvisnost od drog, mladostniki brez staršev, najstniška nezaželena nosečnost, in pa tudi rasna nestrpnost in politični problemi, čeprav je tega pravzaprav v naši mladinski književnosti še najmanj, ta tema je najslabše zaenkrat še obdelana, pravzaprav je ena redkih avtoric, ki se je loteva Janja Vidmar. Sicer pa ja, precej avtorjev sodobne, torej predvsem romaneskne produkcije, se s tem ukvarja. Se pa selijo te teme tudi že v slikanice, torej v knjige za najmlajše. To se je pravzaprav v svetu začelo dogajati že v 80-ih, 90-ih letih prejšnjega stoletja, ampak zdaj pa je tega sploh po obratu tisočletja vedno več, tudi v našem prostoru. Sicer marsikaj dobimo s prevodi izvirnih, tovrstnih, bolj radikalnih del, recimo, je nekoliko manj, skratka, kot prevedenih, ampak tudi v slikanicah naletimo na teme, kot so smrt, istospolna usmerjenost, vojne, nasilje, družinsko, medvrstniško in tako naprej. Ampak, ko so se te teme, dajmo eno primerjavo narediti, recimo morda med slovenskim prostorom in tujino, ko so se te teme začele pojavljati recimo tam v 60-ih, 70-ih letih prejšnjega stoletja, so se začele pojavljati v bistvu kot del ne samo detabuizacije, ampak v bistvu nekakšnega revolucionarnega osvobajanja novih generacij od praks in zastarelih vrednot recimo po vojne in po vojne generacije tam po drugi svetovni vojni. In takrat je bilo jasno, da je bilo treba narediti nek recimo zgodovinski prelom med nekim preteklim obdobjem in vrednotami starih generacij in novih, ampak ko se nam te teme v današnjem postmodernem času ponavljajo, pravzaprav kam merijo? Kakšno stanje družbe na nek način skozi literarno upodobitev in uprizoritev nam ponujajo? Ja, pravzaprav, kar se tiče mladostnikov in mladinske književnosti, gre za to, da so si takrat pravzaprav s temi nekimi družbenimi spremembami te teme sploh priborile vstop v literaturo. Deloma zato, kot ste že omenili, ker se je pač spremenila pravzaprav življenjski slog ali pa miselnost tedanjih mladostnikov. Bili so bolj samozavestni, bolj kritični do družbe, tudi imeli so neke čist druge izkušnje kot recimo generacija njihovih staršev. To je bila ena stvar, ki je, to, ki je omogočala preboj takih tem. Druga stvar je bila, da so avtori sami, ki so se prej samocenzurirali, to opustili. Tretja stvar je bila pa to, da se je v bistvu nekako v tistem času mladinska književnost izvila iz primeža pedagogike. Torej ni bila več strogo zavezana recimo temu moralni vzgoji. Gre pa za to, da te teme, ki so takrat pač vstopile v literaturo, so pravzaprav, mislim, velika večina njih, so pravzaprav vedno znova aktualne, ker gre pač za neke probleme, ki v določenem obdobju zadevajo torej odraščajoče otroke, za vprašanja, s katerimi se srečujejo tako mladostniki desetletja nazaj, kot pravzaprav še vedno tudi današnji. Seveda se pa pojavljajo vsakeč znova tudi neke teme, ki so pa vezane na konkreten čas in družbeni razvoj in tako naprej. Tako se recimo v zadnjem času pojavljajo romani, ki opozarjajo in problematizirajo recimo spletne zmenkarije, opozarjajo na nevarnosti, ki na mlade prežijo na spletu in tako naprej. To je pa recimo ena
bolj nova tema, ki seveda je vezana na pač današnji čas informacijske dobe. Ne? Vi ste ja. Zdaj že dvakrat omenili oziroma navedli ta postmoderni čas. Ne? Zdaj, mora biti je ta čas že nekoliko mimo, ampak zagotovo je pa postil sledi. Ne? In meni se zdi, da je sploh, pravzaprav je sploh vprašanje, če se lahko vprašujemo o teh tabu temah. Namreč se mi zdi, da danes mi živimo v dobi, ki pravzaprav zelo drastično realizira to se pravi ta stari izmailski izrek oziroma to, kar najdete pri Ničeju, nič ni resnično, vse je dovoljeno, ne? Ali pa pri Raskolnikovu tudi govori o tem, ne? Boga ni, vse je dovoljeno. In se mi zdi, da je veliko vprašanje, a še danes sploh kaj obstaja kot tabu tema. To je ena stvar, druga stvar pa mislim, da bi morali v zvezi s temi temami, to namreč tabu tema, se mi zdi, da se dotika tudi tega problema angažirane literature, skratka želje avtorja, da nastopa javno. Ta angažirana, se vprašanje, kakšna je sploh literatura, če ni angažirana, ne? Ampak ta angažma implicira, po moje, tudi množičnega, torej, to se pravi, implicira transparentno sporočila, implicira množičnega bralca, ta množični bralec pa je vprašanje, če je zanesljiv garant okusa. In se bojim, ne, zdaj na nek način moram neko pozicijo zagovarjati, svojo recimo, se bojim, da ta odpiranje tabuiziranih tem vedno ne gre z roko v roki z besedno umetnostjo. Ne? Namreč, vi ste rekli pedagoške oziroma didaktični učinki. Da se literatura ločila od teh didaktičnih učinkov. Veste, meni se zdi, da, to se pravi, dosti je definicij, kaj je literatura, ampak ena od definicij gotovo, da govori o tem, da je literatura del umetnosti, ki se z nekim svojim specifičnim avtonomnim jezikom nagovarja bravca in s tem ustvarja pogoje za duhovne užitke in zelo individualno branje oziroma dojemanje. In pravzaprav, če je literatura del umetnosti, potem od nje pravzaprav ne moremo nujno pričakovati praktičnih ciljev. In konec koncev, normalna družba, zdaj se bi seveda mi lahko pogovarjali o tem, kaj je to normalna družba, ampak recimo, demokratična družba tudi ne predpisuje ciljev umetnosti oziroma literaturi. Pustimo za obstani socializem, socialistični realizem in takšne stvari. Se mi zdi, da je takšen angažma v zvezi s tabuiziranimi, v narekovajih tabuiziranimi temami, dobi literarni značaj takrat, kadar je ta nova ideja, kadar je diskurs tega novega dela, pravzaprav verjetno preko avtorjevega glasu ali kako, naravno oziroma spontano vključen v besedilo. Skratka, da ni nasiln, da ne instrumentalizira zgodbe, da ne instrumentalizira oseb v smislu propagiranja neke ideje, ne? Oziroma pač nečesa. In da ohranja dostojanstvo človeka, ker odpiranje recimo sodomije, vprašanje sodomije, mimo grede, Voranc, ne? Stari Voranc, je že leta 1940 v Sodobnosti, ki je bila takrat ugledna revija, objavil novelo z naslovom, moram reči črtico, z naslovom Kurjak. Kljub temu, da je Ciril Vidmar, ki je bil takrat urednik ene založbe, kjer je že izdal kakšno knjigo Voranc, temu uredniku Sodobnosti, ta je bil pa takrat Ferdo Kozak, odsvetoval objavo tako nevarne, ne, črtice. Ampak je bila vseeno leta 1940 objavljena. Prosim. Ne. Skratka, stvari imajo svojo zgodovino. Ne. Ampak ravno morda nekoliko zunaj konteksta tega, kar ste ravno kar povedali, moje naslednje vprašanje, ali obstajajo nesprejemljiva dela in nesprejemljivi avtori in kako določiti, kdo in zakaj ni sprejemljiv in za koga? Tako kot je tudi povedal profesor Suhec, pa jaz prej, če je delo plastično zaokroženo, če je dovolj polnokrvno, lahko ti uvedeš
nekaj zelo nesprejemljivega. Recimo, da bi nekdo pisal hvalnico Hitlerju. Ne? Zdaj, če je to narejeno z nekim, da je to del nekega dela, da je to potem neka ironija zadaj, oziroma da je to stališče enega od junakov. Če je delo dovolj pornokrvno, se da uvesti tako rekoč vse. Ne? Tako da tudi na koncu sodomija, ne? Če je potem nek kritičen odnos do tega. Ne? Čeprav bi se še pa čist malo nazaj vrnil recimo teh tabujih temah, ki so že vse, recimo ravno zdaj pri mladinski poeziji, recimo ravno tema istospolnosti še ni. Ne? Jaz se do zdaj nisem zasledil, to je zanimivo. Ne? Pri mladinski poeziji je že, tukaj pa še nikakor ni, kar se tiče recimo še po politike, ne? Tudi ni. Ne? Recimo edino tak je bilo, mislim, da je v 70-ih, 80-ih Borisa Novak imel Mladost je, ko imaš rajši Karla Maja kot Karla Marksa. Recimo, ne, tu, če lahko to rečemo, da je bilo deloma tudi za tiste čase. Drugač pa mislim, če je delo dovolj zaokroženo, polnokrvno, če ima dovolj močno literarno, če je dovolj avtentično, lahko po moje vse. Ja, ampak razprave o nesprejemljivosti nikoli ne utihnejo. Izvolite. Ne, to se bi se reči, da problem lahko tu nastane, po moje, ta senzacionalnost. Ne? Mi živimo v nekem svetu, ki ga po moje zelo, zelo opredeljuje naše življenjske vzorce, ne, carpe diem. Ne? Vsak trenutek je treba uživati, ne vem kaj. In tudi mediji nam se mi zdi preveč forsirajo te senzacije in senzacionalnost. In to pa je meni sumljiva zadeva potem. Ali pa recimo to, da bi literatura bila pisana v terapevtske namene. Ne? Tam se mi zdi, da je tudi z nekim določenim ciljem vprašanje, torej naj nastaja, to je zdaj, s tem jaz seveda nimam nič, ampak je vprašanje, kakšna je potem umetniška vrednost tega. Ste rekli prej to, kako bi se dalo to ločiti. Gotovo, da imamo pri nas kakšne pisatelje oziroma pisateljice, recimo Suzana Tratnik je takšna, ne? Ali pa Andrej Morovič je takšen, Brane Mozetič je takšen, ne? Se imamo tudi te angele, recimo, ali Vladarka, ime mi je Damijan, se imamo takšne romane, ki pišejo o različnih spolnih identitetah, ne? In ohranjajo brez dvoma svojo umetniško vrednost. Recimo, zanimivo je celo to, da zdaj ne vem, koliko je to za gledalce, koliko bo to za gledalce zanimivo, ne? Ampak nekako za pričakovati je, če gre za osebno izpovedno zgodbo, da je tam prvo osebni pripovedovalec, mi rečemo temu v teoriji notranja fokalizacija in to, ampak takšne literarne strategije mi seveda najdemo v teh romanih, ravno pri omenjenih. In še ena stvar je tu zanimiva. Te različne spolne identitete se pokažejo tudi na ta način, da uporabljajo osebne zaimke, ker mi poznamo, ne, ženske pa moške, ne, da jih uporabljajo na neobičajen način, s čimer poudarjajo to različno spolno identiteto, tudi različne spolne prakse in spolno usmerjenost in tako naprej. Ne. Ampak ali smemo v tem primeru govoriti o nesprejemljivosti? Mislim, da ne smemo meriti v bistvu v to kvalifikacijo. Ne, mislim, da ne. Ne. Tako se moram vrniti izhodišče v vprašanje. Ja. Recimo zame, kot literarno kritičarko, je nesprejemljivo besedilo, ki je pač slabo po literarni plati. In ravno to, kot ste že omenili, je problem prav pri, recimo, problemski prozi, mladinski, no, zdaj spet govorim, ker je zelo pogosto je v spredju avtorjeva želja upeljati neko novo temo, recimo problemsko, v naš prostor. In je to absolutno prevlada nad tem, da bi vložil kaj truda v pač dobro literarno izpeljavo same teme. Torej, marsikaterem avtorju je dovolj pravzaprav tema sama, ne pa izpeljava in obdelava. Poleg tega, kot se tudi že omenil, kar se tiče pedagogizacije in didaktičnosti, res je, prav ta dela zelo pogosto pravzaprav še podlegajo temu. V teh delih pogosto etična in spoznavna funkcija zelo nadvladata estetsko. In ravno zato jaz razmišljam v smeri zaradi te informacijske bogatosti, ki je v teh besedilih in tudi zaradi celega tega aparata, ki je okoli teh knjig. Recimo tu so spremljene besede,
ki jih ne pišejo recimo literarni kritiki ali pa pač literarni znanstveniki, ampak psihologi, psihoterapevti, zdravniki, sociologi. Nekaterim romanom so dodani, je na koncu recimo dodan seznam raznih centrov za pomoč, seznam ambulant, kar pomeni, da te knjige same nekako pravzaprav napotujejo na to, da jih ne moremo enostavno razumeti pravzaprav kot zgolj leposlovja, ampak kot leposlovja, ki hoče biti še nekaj drugega, mogoče poučno orientirano leposlovje, v najslabših primerih, pa govorim o najslabših primerih, ko gre za res literarno katastrofalno delo oziroma res delo nizke kvalitete, bi pa lahko zreducirali to kar na neko svetovalno literaturo. Veste, Paul Valéry je nekoč z eno krasno metaforo napravo opozoril na razliko med umetnostjo in neumetnostjo. Ne? On govori o razliki med hojo in plesom. In ta metafora je pravzaprav bila ena od premis poststrukturalistične kritike, kar pa ni več tako daleč od nas. Ne? In vi ste pravzaprav, to, kar ste rekli, je mene spomnilo na takšne konceptualizme v umetnosti ali zaradi mene tudi v literaturi. To je meni nekoliko sumljiva zadeva, ne? Ker po takšnih konceptualizmi pravzaprav lahko pripeljajo do tega, da bo vsako besedilo, vsak tekst potreboval vedno novo definicijo, kaj je umetnost. To pa mi nekako ne ustreza. No? Ja, prav v zvezi s tabujskimi temami, problemskimi temami, v mladinskih književnosti se lahko govori mogoče o nekem trendovstvu, modnosti in to je nevarno. To je nevarno, absolutno. Misli, da to kvaliteta, če si tudi absolutno, pogosto. Ja. Ampak tu je zanimivo vprašanje, gospod Gombač, kako se bralci v knjižnici odločajo recimo za dela, ki obravnavajo tabuje? Ja, to je tako, kot so tudi napisane. Tudi odvisno, bralcev je toliko, koliko je ljudi. Ne? Zdaj, če je neko delo kao senzacija, ni rečeno, da je kvalitetno dobro, je brano, normalno. Ampak to ne pomeni nič. Saj isto toliko, kot se bere kvalitetna literatura, v takem odstotku je tudi v knjižicah, koliko se kupuje, to ni kakšne velike razlike. Je pa zdaj skoraj da modno, no? To, kar je senzacionalno neka tema obravnava in ni rečeno, da je to tudi kvalitetno. Ne? Čeprav jaz nikoli tega ne jemljem po število bralcev. Ne? Jaz sicer tudi ne delam, jaz delam v časopisni čitalnici, nimam, ampak koliko vem, ne? Pa tudi naša knjižica, jaz delam v univerzitetni knjižici, ker ni ravno specifična knjižica, to je največje študentske literature, splošnih knjižica bi nekdo imel malo večji pregled na tem, ampak tudi pri nas vidiš, kako je to. Objavljajo recimo nekatere revije, nekateri časopisi objavljajo tudi te tedenske pa mesečne, top lestvice bi temu rekli, uspešnic, kaj je najbolj v knjigarnah, kaj je najbolj v knjižnicah. Marketing tudi svoje naredi. Književnost je zgubila avreolo nečesa pomembnega, nacionalno pomembnega. Ne? In s tem se mogoče mi malo težko strinjamo, ne? Ampak se moramo, da književnost prej ali slej postaja eno od javnih diskurzov, ravno tako kot je javni diskurz šport, ali je ekonomija, ali je pravo. Ne? In očitno je tako. Ne? Na specifiki imam sočutek. Kaj pa kritični bralec? Ne? Recimo, zdaj se sve ne spoznam na mladinsko književnost, ampak se mi zdi, da čim bolj literatura odpira neka mejna vprašanja, skuša odgovarjati na takšne mejne dileme, tem bolj potrebuje kritičnega bralca. Zdaj pa je vprašanje, ali imamo mi kritičnega bralca že, bralca, ki je že kritičen bralec pri 12-ih, 14-ih letih, a to starši ga pripravijo, a ga šola pripravi, ne? Da bo znal slediti ali pa zavračati. Tu imam eno vprašanje, v kolikšni meri sodobni bralec sploh ima možnost, da v razmerju do literature, ki ne bi obravnavala tudi ali pa predvsem tabuje, ostane kritičen. Kakšna orodja sploh ima na voljo, da ostane kritičen?
Zdaj vi mene gledate, ampak to bi morala cenjena kritičarka odgovoriti. Kakorkoli, vsem trem je. Ja, tle, zdaj že bolj za, ja, za nek recepcijski vidik. Ne? Ja. Ja, pa samo ta je tudi pomemben. Nekdo mora prebrati to, kar je natisnjeno in objavljeno. Ja, jaz mislim, da pravzaprav vsaka literatura, problemska, pa še toliko bolj zahteva pač ja, kritičnega bralca, ki zna vzpostaviti do napisanega neko distanco in ne verjeti samo. Tle se pa lahko opira, jaz mislim, da predvsem na svojo splošno razgledanost, na radovednost, da gre sam se pozanimati, naprej raziskovati, preverjati stvari. Na literarno kompetenco, ampak vprašanje, koliko je ima, ne? Koliko je ima 14-letnik? Ja, zdaj... Jaz ne vem tega, ne? Jaz bi pa neka druga, tu, neka druga stvar pri tem, ne? Ravno tak in tako, otroci so podvrženi zdaj smrti, so gledajo televizijo, vidijo, internet lahko vidijo vse. Jaz pa ravno vidim pri literaturi vlogo, da zna to lepo speljati. Da lepo pripelje do teh. Jaz ravno tudi gledam te pesmice za otroke, recimo tema smrti je tako krasno pri nekaterih pripeljana, tako, jaz vidim ravno nalog literature, da pripelje nekatere teme, ki in tak v življenju naletih na njih, da na malo manj grob način, ne neposredno, tudi lahko neposredno, ne to za njih, ampak na malo bolj sofisticiran način. Ampak dejstvo pa ostaja, da sploh recimo v slikaniški dobi, ko govorimo pa še res o majhnih otrocih, da je marsikatera slikanica na neko, mislim, ki se loteva neke tabujske teme recimo, zahteva branje otroka skupaj s staršem oziroma skupaj z enim odraslim, vzgojiteljem, učiteljem. Recimo ravno pred kratkim je prišla v roke slikanica Spuščanje zmajev. Naslov je seveda zelo zavajajoč, govori o okužbi z virusom HIV. In to je pač ena taka tema, ki je ti brez neke refleksije ne moreš ponuditi otroku, ne moreš ga pustiti samega s to knjigo, ker mu bojo misli divjale, odpiralo se mu bo cel kup vprašanj, veliko več, kot mu jih lahko pač sama knjiga ponudi. Tako da jaz mislim, da do določene starosti moramo kar govoriti o nekem spremljevalnem bralcu, recimo. No, pa ravno zaradi tega sem hotel že prej vprašati, v bistvu, po čem se ali pa bi recimo morali razlikovati prepoznavanje in vrednotenje tabuja ali pa kakršnegakoli drugega, recimo problemskega, neke problemske vsebine v literaturi za odrasle ali pa na drugi strani mladinski ali celo literaturi za otroke. Ker namreč, če rečemo tudi literatura za odrasle, sploh, če probamo te pojme potem iz slovenščine prevesti v kakšno angleščino ali kaj takega, zaidemo potem v popolnoma neke druge vsebinske kontekste, ki nimajo zveze z to ločnico starostnih meja in recimo zrelosti razumevanja določenih tabujev ali pa problemov. Kaj je pri tem najbolj pomembno? Vi ste omenili en tak primer, ampak ne vem, težko bi po drugi strani rekli, da ne vem, recimo pornografija detabuizira. Ja, ne vem, če znam na to odgovoriti, ne. Ne vem, če znam na to odgovoriti zaradi tega, ker imam en sam odgovor. Ta pa je, da pomaga lahko pri recepciji literature, še posebej, če literarizira takšne občutljiva vprašanja, da pomaga samo izobrazba. Torej izobrazba, ne mislim zdaj visokošolska, ampak samo izobraževanje, sledenje, branju, pojasnjevanje, razlaganje, obveščenost in seveda tudi starše v šola ne more vsega napraviti. To je mislim, da jasno. Ne? Ker, gledajte, to je tudi eno vprašanje. Imamo, zdaj sem jaz zašel na to otroško, ne, oziroma mladinsko področje. Imamo dva otroka, en je star recimo 10 let, naprimer, da je to sin, pa sestra je pa stara, kazem, recimo 16 let in vsak ima svojo sobo in svojo knjižnico. In zdaj ta mali brska po knjižnici svoje sestre. In je vprašanje zdaj, če je vse njemu primerno. Jaz mislim, da ni. Morda mu je z eno razlago, z enim, ne, sledenjem branju, ali kako, ne.
Ampak v tem se strinjamo. Ampak ena druga stvar, v kolikšni meri recimo sklicevanje na tabuje, pogosto, kar ste že opozorili v razpravi, je nekakšen trženski, marketinški trik v bistvu. Kako to sklicevanje na tabuje lahko prikrije dejstvo, da so nekatere dela preprosto slaba literatura? V kolikšni meri smo se zavede, da se odločimo prebrati eno knjigo, ki bi v drugih okoliščinah hitreje prepoznali kot slabo literaturo. Ja, jaz si ne vem, če ni knjiga danes v veliki meri tretirana kot ekonomsko, to se pravi blago, ki funkcionira po ekonomski logiki, to seveda spremlja potem določeno reklamo, določeno promocijo in to zagotovo, da vpliva tudi na bralca, da stvari bere. Ali imate vi Če ni trije, kritičen, še toliko bolj. Ja, ampak ali imate vi trije, recimo vsak zase, ali lahko v tem trenutku navedete tako, recimo iz glave, eden, dva naslova, del sicer znanih širšim bralstvu, bodi si slovenskih, bodi si tujih avtorjev, za katere sami menite, da so preprosto slabo napisana. So pa silno popularna, izjemno, pač bom rekel, marketinško podprta z neko željo prodati čim več izvodov. Veste kaj, jaz se ne bom imenoval, ampak bom pa... To bi pa jaz rad, da bi imenovali. Ja, ampak bom na en način to odgovoril na to vprašanje. Mogoče malo se bom izmaknil. Mi seveda vemo, da dan današnji določene pisatelje prijavijo na sodišče zaradi tega, ker naj bi klevetali določene osebe. Te osebe se očitno prepoznajo, se poznamo te primere. Ne? In potem sodišče odloči tako ali drugače. Veste kaj, da pravzaprav med kanoniziranimi avtori, skratka temi avtori, ki nekaj veljajo v slovenski književnosti, pravzaprav ne najdemo takšnih primerov. Bi si upal trditi, da takšne primere najdemo med tistimi pisatelji oziroma pisateljicami, ki so tam nekje na drugi ravni slovenske književnosti, mora biti celo na tretji ravni. A ni zanimivo to, da mi ne najdemo, da mi ne srečamo za vsakim vogalom Strniševih oseb, Jančerjevih oseb, Kovačičevih oseb, Lajnškovih oseb in tako naprej, da ne bom zdaj Zajčevih in da ne bom tega našteval, pa so vendarle to naši stari znanci. Skratka, ni potrebno, literatura ni... Marjan Rožanc je napisal leta 1984 en v bistvu esej, naslov ima pa roman o knjigah. In tam je Marjan Rožanc zelo lepo napisal, zdaj seveda iz tega ne morem citirati, ampak v tem smislu, kmalo sem doumel, da literatura ni poslušanje govorice, ko grem po ulici in potem direktno prepisovanje tega, kar sem slišal, ampak da je to, da je literatura šele resen premislek, izbiranje besed, dodajanje, odzemanje in tako naprej. Ne? In to se meni zdi, da je, veste, če nekdo napiše knjigo o odvisnosti, recimo o drogah, je lahko to, ima lahko to nek samoterapevtski ali ne vem kakšen značaj, se to lahko tudi prebere, ampak da bi pa to že sodilo med besedno umetnost, pa jaz nisem prepričan. Ne? Ampak recimo, uporabil bom tuj primer, pa neko tujo distincijo. Zakaj recimo romane Umberta Eka prepoznavamo kot visoko literaturo in kakovostna dela? Recimo romane Dena Browna, ki pogosto sega, bom rekel, po istih temah ali pa zelo sorodnih temah, pa ne. To bi bil dober nasvet za bralce, namreč. Ja, se mi zdi, da govorita pa oba o istih zgodovinskih dilemah, odpirate tudi nekatere, bom rekel, zelo sorodne ali pa dopolnjujoče si komplementarne tabuje. Torej, meni, recimo, meni zdaj takoj na pamet pade to, da Dan Brown pravzaprav preveč prozorno slika svet, opirajoč se na eno mnenje, da je za vsem ena prevara, oziroma da je vse posod treba iskati teorijo zarote. Teorijo zarote. Ne? Pri Umbertu Eku pa mislim, da je stvar bistveno bolj zapletena. Še tako,
nam v bistvu odpira zdrav dvom, ja, kar je nekako del razmišljajočega človeka. Pravzaprav mi niti ne dobimo toliko podatkov, ni tako nabito s podatki, ki so lahko zelo verodostojni, ja, pri Brownu, ne? Ja. Ampak se mi zdi, meni pač je ta sumljiv ravno zaradi te senzacionalnosti, napetosti. Tudi kako je strukturirano. Po moje zelo tudi, jaz sem glede tega strašno strok, recimo pri mladinski poeziji. Nobena vsebina me ne more vreči, če ni oblikovno podprta dovolj močno. In danes je zelo dosti avtorjev, ki obvrt obvladajo, ki odlično, to pri mladinski književnosti, obvrt odlično obvladajo, ampak recimo mene to ne vznemirja. Mora biti, če je neka tabu tema, mora biti tudi vsebinsko tako močno podprta. To se mi zdi tudi vse oblikovno, ravno Eko ima te s tako strukturo, da te že to da vedeti, da gre za neko večplastno, dosti bolj kot recimo Brown, ki gre le bolj nemočrtno. Ja, ampak kje se recimo tu umešča naš Bartol? Ki je bil zvezda leta 1938. Pred Vorančevimi provokacijami leta 40. Zvezda je bil kasneje, ne? Ja. Ja, zvezda je bil verjetno Bartol tudi zaradi tega, ker je to bil tak čas, zdaj naš čas že, ne? Ja. V zvezi s tem islamom in s temi stvarmi, ne? Takrat je on postal spet zelo aktualen. Ja, on je postal pol zvezda 56 pa 62, ko so naredili reprinte tistega, kar je objavil leta 38. Takrat so objavili. Pa 80-ih, potem ne, takrat ponovno. Takrat je on bil interesanten zaradi tega, ker so objavili ponovno te njegove kratke zgodbe, ne? Takrat je bil on interesanten in v povezavi s postmodernizmom, ne? Ker se je takrat nekako ciljalo na to, da bi slovenski postmodernizem morebiti lahko prek Bartola imel svojo genezo, svojo lastno zgodovino, ne? Pa se je potem pokazalo, da ni tako, ne? Ravno zaradi tega dialoga z enim drugim svetom, ne? Tem Ja, ampak obstaja ena intrigantna zadeva, ki jo seveda pri Danu Brownu zelo hitro odpravimo, ker rečemo, glej, tista je slaba literatura, škoda časa, ampak vseeno, pri Bartolovi temi, če pomislimo, da je to napisal leta 38 in pri nekaterih stvareh, ki jih je Dan Brown začel odpirati že v Angelih in demonih, dve leti pred Da Vincijevo šifro, po kateri smo ga sploh recimo na slovenskem spoznali, imamo pa en skupni imenovalec. Imamo vtis, da sta oba od nekod drugod dobila snov, iz katere sta potem razvijala literarno formo in vsebino. Ali pa da se da primerjati, recimo, da se da Bartola, na prvi pogled se da recimo Bartola primerjati, mora biti s Kafko, ne, tam se pojavi ta motiv smrti, ali pa tudi z Borgesom, ker se tudi pojavi motiv smrti. Ampak sta pa ta dva vendarle vključena potem v drugačen sporočil, drugačen diskurs, no, rečemo lahko, ne? Bartol ali pa Kafka sploh, pa tudi Borges. Koliko je senzacionalizma v drugih delih slovenskih avtorjev? Kateri drugi tudi? To sprašujem vas. Izbor je vaš, jaz ne bom nastavil svojega. Koliko so senzacionalizma recimo deležna dela slovenskih avtorjev? Ali jih proba nekdo recimo izrazito marketinško dobro prodaje? Tako, pritiski recimo na nagrade, na literarne nagrade gotovo, da so. Gotovo, da založbe forsirajo svoje avtorje, ne? To brez dvoma, ne? Recimo je pa precej malo takih, ki imajo res za sabo pač nek ta promocijski aparati, neko ekipo, recimo, padu mi je na pamet, recimo Vojnovič, ne, njegova dela, ona, ta so že bila... Ja, ki je osrednji gost bil tudi letos. Ta so že bila deležna nekega senzacionalizma, ne, za kar grejo zasluge ali pa kakorkoli temu rečemo, torej nekdani študentski založbi. Ampak jaz mislim, po moji oceni je v Sloveniji relativno malo takih založb, ki so izrazito in strateško usmerjene v promocijo. Ja, Beletrina gotovo, da zna svoje avtorje promovirati, ne. Z vsemi mogočimi aktivnosti, vse to vemo, ne. Knjiga je očitno tržno blago postala, ne. Ali je to nujno slabo?
Ne. Recimo, da lahko rečemo, da je Lila Prap na nek način, ne, ampak ona je dobra avtorica, ona je odlična avtorica, fajn, da še bolj podprejo, ne, kar se mene tiče. Ne. Ne, ampak recimo pri Vojnoviću težko odrekamo najbrž tudi kvaliteto, ali pač? Ne, jaz mislim, da je čist prav in tudi mislim, da si pravzaprav vsak dober avtor si zelo zasluži promocijo, ampak realnost je pomalo drugačna, ne? Dejansko dobijo jo pa zelo redki. Pa so recimo bolj v ozadju zelo kvalitetni avtori, za katere neko širšo bralstvo, torej ki ni zelo blizu neke literarne srednje, skoraj da ne sliši. V kolikšni meri, ko govorimo o tabujih v literaturi, literatura nadomešča vlogo zgodovino pisja. In kako pogosto je pri tem zlorabljena? No, literatura gotovo, da je se lahko uporabi kot literarni vir. To bi sicer zgodovinari morali, ne, bi me mogoče popravili, ampak jaz mislim, da literatura je literarni vir. Čeprav literatura je fikcija. Literatura seveda ustvarja fiktivne modele sveta, o tem ni nobenega dvoma, ampak če nastopa Napoleon Bonaparte v Tolstojevem epopeji Vojna in mir, je to vendarle romaneskna oseba, to ni Napoleon Bonaparte, ker ga je koncipiral tako, kot je ustrezalo pač tistemu materialu, ki ga je uporabil Tolstoj za to, da bo napisal to epopejo. Ne? In literatura ni zavezana resnici. Ne? Medtem, ko zgodovinopisna razprava je pa zavezana, bi človek rekel, zavezana resnici, se zaradi tega ima on cel aparat o pomp in vsega viro in vsega tega. Literatura tega nima. Ne? Ja, da je pa vtisko, da je res. Ne? Lahko rečemo, da je odraz duha časa, ne? Kaj je več, pa težko, ne? Se pravi, zdaj, Napoleona vidiš točno tega iz vojne in miru, ne? Bolj kot tistega iz nekih... Iz Pasje grofice, recimo tako, Bogdana Novaka. Ja. Če govorimo že o slovenskem pisatelju. Ja. Imamo pa ravno pri Novaku primer te njegove slovenske sage, ker so prve štiri knjige zelo zgodovinsko, tudi pravzaprav na zgodovinopisnih dejstvih utemeljene. Se je na koncu koncev, začel sem s Prešernom, ne? Se Preširn je tudi nekaj moral do enih podatkov zgodovinopisnih prit, če hotel Krst pri Savici napisati. Ne? Seveda je to izmišljeno, ampak na koncu bi se dalo ugotavljati, kje je dobil pri slavi Vojvodine Kranjske, recimo, ne? Določene podatke o tem, kako je to po Kristjanu Ivanu potekalo. Ne, jaz mislim, da pisatelj mora kar dosti stvari preštudirati, se v marsičem poučiti, da lahko potem zajame čas, fizični čas, no, to mislim, pa seveda duha tistega časa, ne? To ni enostavno. Če pa ostane samo na popisovanju, je pač potem to nek dokument, ki verjetno nima posebne vrednosti. V slikarstvu so nekoč flamski mojstri poznali simbolizem, s katerim so govorili o tabujih, seveda. Literatura tega, tam bom rekel, konec 17. pa začetek 18. stoletja ni poznala. Govorimo o zgodnjih delih. Ampak je pa tale, kako se je pisal ta francoski pesnik, je pa odpiral taka vprašanja, tale, tak potepuški pesnik je bil, kako se je pisal? Ne, tako malo. Ja, to zdaj, da se pa ne spomne. Te balade? Ja, balade, ja. Kako si pisal ta pesnik? Ja, sem. Ne bomo se spomnili. Ja, to se zdaj ne bomo spomnili. Ampak recimo, ali ima sodobno delo, če se vrnemo v ta naš čas, sodobno literarno delo, sploh kakšno možnost, da ga ovrednotimo samo s pomočjo estetskih, umetniških meril, da ostane estetski predmet? Če ste zdaj mene vprašali, no, potem bom nehal. Vse tri, ampak recimo. Literarno delo, že tam od Ingarna naprej, za literarno delo velja, da ne bi v nekem uravnoteženem razmerju uveljavljalo estetsko komponento,
spoznavno komponento in etično komponento, kar seveda pomeni, da samo doživljanje lepote ali zaradi mene grdote, ne, ni dovolj. Ne. Očitno mora literarno delo spodbujati še k nečemu drugemu. Recimo k, kaj znam, poudarjanju človekovega dostojanstva ali zaradi mene tudi odpiranju. Recimo, se to je tudi vprašanje za sociologijo kulture oziroma sociologijo literature, kaj s tabu temami, ne, ali odpiranje takšnih vprašanj prek literature vpliva kaj na družbo, ne? A smo zaradi tega bolj tolerantni, recimo, ne? Ali zaradi tega bolj cenimo drugačnost, vidimo pomen v drugačnosti ali ne? Meni je to vprašanje čisto enostavno. Meni je pač estetsko močno dela nikoli ni samo zadostno. Če je estetsko močno, to z mene poveda o nečem tudi govori, tako da samo estetska kategorija za mene ne obstoja, mislim, samo na sebi. Časi so bili petrarkisti, ne, v Dubrovniku, vsi smo se to kdaj učili. Da, in ti so bili seveda zverzirani v pisanju, kaj znam, soneto, ki so se pač naučili to v Italiji. Potem, ampak to so bili obrtniki, ne? Artisti. Okay. Vse to je artizem, ne? No, ampak recimo, koliko sodobna literatura, morda prav tudi slovenska, ima težave z etiko. Je kakšen takšen primer, da lahko govorimo, da je nekaj, kar je napisano, tudi etično sporno? Ja, to so marsikaj učitali, ne? Recimo Vitomiru Zupanu so marsikaj učitali. Ne? Se on je igro s hudičevim repom napisal že tam, kaj vem, 1978, takaj takega. In so bili veliki odpori do te njegove literature. Jaz si pa mislim, da je drugače. Da je on tudi te zelo, kaj vem, naturalistično opisane, drastično opisane prizore spolnosti funkcionalno vključil v zgodbo. Jaz si mislim, da je njegovo sporočilo ravno govori, je ravno klic po humanizmu, propagiranje mačizma ali nekega podcenjevalnega odnosa do ženske. Jaz mislim, da je ravno obratno funkcionira, ne? Recimo določeni napadi, ki so se zgodili na dela slovenskih avtorjev, recimo pokažejo, da se zdijo ta dela sporna marsikateremu slovenskemu staršu in učitelju. Recimo v mislih imam napad na Precesko z napako Janje Vidmar in pa na roman Zeleno vejo Andreja Predina, kjer je bila prava gonja pravzaprav v obeh primerih, ne, proti tema dvema deloma, in sicer so starši oziroma podpisniki nekih peticij proti temu, da bi bilo to obvezno čtivo za Cankarjevo priznanje. Starši so učitali ne samo vulgarizme, torej ne samo izbiro besedišča v teh delih, ampak so prepričani, da pač njihovi otroci, torej gre za recimo v primeru Andreja Predina osmošolce in devetošolce, ne, torej osnovne šole, da niso dorasli temam, ki se jih loteva, kar pomeni, da... Ampak jaz mislim, da je to bolj problem teh staršev pravzaprav kot samih mladih bralcev. Mislim, da so oni veliko bolj sproščeni do teh tem in jih to zanima in jih zadeva. In tudi mislim, da so pri teh letih že sposobni marsikaj, torej sprocesirati, ne. Ampak dejstvo je, da slovenska javnost, sploh starševska in učiteljska, pač nekatera dela razume kot provokacijo, iz česar pa lahko pač tudi nek pozitivni zaključek potegnemo, ker očitno pač vsi omenjeni verjamajo v moč pisane besede, ne? Ja, sem včeraj ravno bral eno raziskovalno nalogo, ki je ena devetošolka, osmošolka na temo Zelene veje, ne, in je anketirala sošolce. In absolutno so bili vsi navdušeni nad zeleno vejo, nobena stvar se jim ni zdela sporna. Pa če se zdaj vrnem vseeno te svoje razstavi, bi še enkrat rekel, tipični primer, kako pa to otroci gledajo, je ljudska literatura, zbrana recimo Venci, Benci na kamenci. To so v bistvu pisali otroci. In v glavnem, ne? In te stvari so že take teme, tudi da bojik, rušenji, ki jih je umetna literatura šele dosti kasneje. Ne? To pomeni, da otroci z mene gledajo čez
čez tisto mejo. Ne, ponovadi so odrasli tisti, ki jih ocenjujejo ne, ne. In postavijo mejo. Je to problem kanoniziranja v bistvu? Na nek način, ja. Na neki drugi ravni, seveda. Na srečo se kanon spreminja, ne? Mi pač silimo določena besedila v kanon. No, ne, del kanona že ostaja, ne? Na besedila ostajajo, ampak vsak čas, vsaka recepcija, vsake okoličine pač nek svoj kanon postavijo. Se predvsej avtorjev, o katerih se danes prav dosti ne govori, ne? Včasih so bili pa zelo pomembni avtori. Ne? Recimo, kakšni socialni realisti, o tem se danes prav dosti ne govori. Ne? Dobro, v šolski praksi so že, seveda, ne? Ampak mi smo imeli pred 3 leta nazaj en takšen kolokvij, kratek konferenco o Vorancu. Ne? Ampak to je bilo ob njegovi obletnici. Sicer Voranc verjetno ni več aktualen za to, da bi se literarne zgodovine, ne vem koliko z njim ukvarjali, usmerjeno na eni konferenci. Ne? Evo, zadnje vprašanje za vse tri, ampak vsak ne izbere svojega ali pa morda boste celo nekaj soglašali v tem odgovoru. Kdo je bil prvi slovenski pisatelj, ki je pisal o tabujih? Dovoljeno je 2000 let nazaj. Malo za šalo, malo za res. Ja, jaz sem prej rekel, da je Prešeren odprl tabuizirano temo, ne? In ob tem promoviral slovensko književnost v evropski prostor. Jaz bom ostal pri, tako sem začel, pri pač mladinski poeziji. Omenil sem že, da je že ljudska poezija bila kot umetni avtor, je pa verjetno bil Levstik tisti, ki je prvi šel že. Ni pa treba pozabiti na ljudsko slovstvo, ne? Ljudsko slovstvo je bilo mnogo bolj živahno, kar se tega tiče, ne? Marsikera tema pravzaprav izvira od tam, ne? In kaj pravi ženska na koncu? Vaša je zadnja beseda? Ja, recimo, no, če se jaz osredotočam na samo pač del literarne produkcije, recimo na mladinsko romanesko produkcijo, bi pa izpostavila Ingoliča, ne? Je njegova gimnaziko. Smo imeli sicer že prej, ne? Dela, ki so se lotevala problemov odraščajočih otrok, ampak so bili pač bolj benigne sorte, on je bil pa prvi, ki je v bistvu si upal nastopati z neko malo bolj napredno temo. S tem, da je imel velike težave. To je bilo leta 66, absolutno. Mislim, da ne? 67, ja. 67, ja. Je imel velike težave s tole gimnaziko, ne? In je bila to mogoče res prava tabu tema, ne? Se mu, mislim, da niso hoteli izdati nekaj časa. V tedanjem času zagotovo, ja. Za tedanji čas, veli? Ja, ja. Pravzaprav dokaz, kako malo razlike je med socialističnim in kapitalističnim realizmom. Če zadevo malo obrnemo na, tudi na humorno plat definicij. Hvala vam lepa za pogovor v nocojšnji oddaji in seveda za sodelovanje v tokratnem pogovoru. Mislim, da smo kar nekatere stvari razgrnili in če smo ponudili razmišljanje gledalcem, toliko bolje, ker tudi oni morajo o tem razmišljati, ne samo mi o tem govoriti. Hvala vam lepa še enkrat. Seveda vam, spoštovani gledalke in gledalci, hvala za pozornost. Brecht je nekoč dejal, knjiga je orodje, vzemi jo v roke in ni bil daleč od resnice. Lep večer še naprej in nasvidenje.